Lepo pozdravljeni v oddaji In Vivo Veritas. Danes gostim legendo slovenskega, no pa tudi zamejskega gledališča Borisa Kobala, ki je mimogrede pred kratkim izdal svoj biografski prvenec, ki ga je napisal skupaj z Davorinom Lenkom z naslovom 100 kilometrov. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, najprej naslovim tisto temo, ki ste jo tudi sami najprej naslovili v knjigi, in to je seveda, ste omenili, da ljudje vas poznajo ali po nastopih v TV Popper ali po plagiatu po tej aferi iz leta 2019. Ste se mogoče tudi odločili, da bi knjigo napisali, da ljudi mogoče spomnite na vse ostalo, kar ste še sploh delali v življenju, Ja. da se mogoče spomnijo še česa drugega kot samo tega dvojega? No ja, res, da je verjetno TV Popper, pa tudi pol ta plagiat dal mi neko popularnost, ne, v takem in drugačnem smislu, ne, popularnost. Popularnost so mi dale tudi druge zadeve, hvala Bogu, ne samo to, ne. Pol je pa še vedno tisto, kar je v biografiji lahko zanimivo, če koga zanima, seveda je pa tisti del, dajmo reči, neko skrito življenje človeka, vsakega od nas, ne. In ta knjiga je prostor neke izpovedi tudi v tem smislu, nekega premisleka, neke analize, če hočete, ali kakorkoli. Pač sem šel skozi svoje življenje s pomočjo, bistveno pomočjo Davorila Lenka. Davor Lenko je mlad pisatelj, ki je opozoril nase že svojim prvencem, ker je dobil Kresnikovo nagrado. Piše popolnoma druge zadeve, sva popolnoma diametralno nasprotna v smislu, kako gledava tudi, če hočeš, na življenje ali pa kakorkoli. Kako sta se potem našla? Našla sva se, ker sva bila v družbi in sem jaz nekako tako povedal javno, ne, da razmišljam o tem, da bi kaj napisal, ne, o vsem, tako da je prišel mogoče čas, da mogoče bi bilo zanimivo še za koga, ne. In nisem imel pa seveda tistega, bi rekel, tiste discipline, ne, ki jo je potrebno imeti, da se lotiš kaj takega, ne. To pa je disciplina, kot se reče v Ljubljani, v slovenščini se reče temu zicleder, ne. Se pravi, da imaš, ko bi rekel, usnje nariti, da lahko sediš, ne, nekaj ur, tudi če nič ne napišeš, ne. Samo da je ta koncentracija in fokus na eni zadevi. Jaz nisem nikoli imel tega v življenju, niti te discipline, ker sem se drugače bavil z zadevami, mogoče bolj dinamično, ne toliko statično, ne. Davorin je pa prav človek tega, ne. In ker je delal v življenju neke popolnoma zadeve, druge pisal, tudi pesmi in romane, je potem sam izrazil željo, da bi pa on tudi, mogoče zanj bila to dobra izkušnja, da se loti nečesa drugega. In sva se nekako povabila k sodelovanju, sva naredila neke probe. Probe pomeni, da sva se začela snemati. Sedela sva ob snemalniku in naredila sva enih 8 ali 9 triurnih intervjujev. To je bilo potem 30 ur posnetega materiala na različne teme. In tu je Davor in se potem izkazal, ker je iz te gmote enormne, ne, prepisal iz traku na papir. In medtem, ko je pisal, je seveda tudi čistil in luščil zadeve in tako naprej, da je nastala neka osnovna zadeva nekih 50-ih, 60-ih strani, iz katerega so potem štartala. Tukaj, štart je bil pravzaprav tukaj. Najprej bom predštart tukaj, potem pa začela ta proces v meni, v razdobju 1 leta sva to naredila, ko se vase malo poglobiš, ne, mislim, razmišljaš o raznih obdobjih, o raznih situacijah, ki so nastale v življenju, bodi si v gledališču, bodi si na televiziji, predvsem pa v privatnem življenju, v tvojem odnosu do drugih ljudi, drugih do tebe in seveda v samih začetkih. Knjiga je razdeljena nekako med Trstom in Ljubljano, zato je tudi naslov 100 kilometrov. To je ta razdalja med Trstom in Ljubljano. In tukaj sem ugotovil, da se je pravzaprav odvijalo še do danes moje življenje. Več v Ljubljani kot v Trstu v zadnjih 20-30 letih, prav gotovo. In to je to. Zdaj, kako pa to, da se niste odločili, imate vendarle že neko kilometrino pri pisanju tudi sami in tudi deli knjige so pravzaprav napisani v prvi osebi
ednine, kjer so tudi neke še dodatne informacije potem dodane k že zapisanim zgodbam. Kako to, da se mogoče niste sami lotili tega? Jaz se sem rekel, zato, ker nimam te discipline, da bi pisal, jaz podpisani sem bil rojen. To sem raj govoril nekomu. Zato knjiga ni pravzaprav niti napisana v prvi osebi, ampak je napisana, v glavnem je knjiga temelji na pogovorih med mano in Lenko. Se pravi, da je nekdo, ki sprašuje, in nekdo, ki odgovarja. Davorin je temu rekel, da so vodeni monologi v bistvu, kar je tudi res po svoje. In tem monologom, oziroma tem, bi rekel, temam, sem potem še sam dopisoval neke stvari, tiste prav sam, recimo v odnosih do nekaterih ljudi, do neke, pač neke zadeve, ki sem jih dopolnjeval, kot pa tudi Davorin je nekaj sam napisal, tu pa tam. In ta biografija, je, smo se tudi odločili, da ne bi bila v nekem kronološkem smislu začetek in konec. Ne. Rodil sem se pa danes, ampak je tematsko bolj vezana na zgodbe o družini, o gledališču, o Trstu, o šolanju, o Ljubljani. Tono. Režiji se mi zdi sicer, da posvečate manjši del. Je to ja. Mogoče, se zdi, kot da imate nek grenak priokus, ko se ozirate na to? Nimam grenakega priokusa, enostavno se mi zdi, da je to delo v gledališču, kot takem. Itak delo, ki se zgubi s časom, kompletno se pozabi, je minljivo, da bolj ne more biti minljivo. Kaj boš danes govoril o eni režiji, ki si jo naredil pred 30 leti, ki se ti je zdela zelo fajn, pa tudi recimo, da je bila zelo fajn, ne? Če noben več ne ve. Vse, kar ostane od gledališke predstave, poleg spomina nekoga, ki jo je videl, je mogoče še kakšna kritika, te so pa itak to, kar so. Tako da, v bistvu, gledališče. Tako da, pozaprav mi danes, kot danes gledališče, z vsem svojim delom, ki sem ga opravil znotraj gledališča, kot režiser, tudi delno kot igralec, tudi kot direktor, mi pravzaprav ne pomeni več, kaj preveč. Pravzaprav mi ne pomeni več nič, če sem zelo iskren. In ne dajem kakšnega posebnega poudarka v to zadevo. Ampak nastopate pa še vedno z Borisom Devetakom? Ja, z Borisom Devetakom imava svojo predstavo, Pandemenca. Nastopava pa bolj tako, bi rekel, za lušt. Bolj tako, nas povabijo, gremo, odigramo, se plasiramo tukaj, tam, kaj smo odigrali, tudi v Kopru smo bili na končni fazi. Če igramo, je v redu, če ne igramo, je tudi v redu. Mislim, meni to ne predstavlja več nobenega izziva v smislu, da se moram producirati. Enostavno me ta medij ne zanima več. Ste mogoče stopili v gledališče zaradi svojega očeta? Ja, to pa ja. Se mislim, da me boste nekaj drugega vprašali. Ja, absolutno, samo zaradi njega. Moj oče je bil igralec v tržaškem gledališču, Silvi Kobal. On me je na nek način iniciral, hočeš nočeš te je iniciral. Jaz sem pač kot otrok, to tudi pišem, ne, opozoval očeta, kaj je delal doma, ne, popovdne, recimo, ko je recimo delal na vlogi ali pa se je učil tekst. In kot otrok gledaš očeta, ki hodi gor po dol po kuhni, tu pa tam pogleda v tekst, obrne, govori sam sabo, spreminja mimiko. In to je seveda z otrokem. Potem seveda sem bil dneve z očetom na vajah v gledališču. In če zdaj računamo, da se je to zgodilo tam, bi rekel, jaz sem rojen leta 55, da se je to dogajalo konec 50-ih let, v začetku 60-ih let, ne. Ko ni bilo še ničesar, ne. Mi nismo imeli niti televizije še doma, ne. Edina stvar, ki je bila radio, kaj šele vse ostalo, kar je danes na razpolago, ne. Potem je seveda gledališče ena perfektna igrača, ne, za otroka. Niti ne toliko to, kar se dogaja na odru, ampak tisto, kar je za odrom, je zanimivo, ne. To se pravi, kaj se dogaja za odrom. In za odrom seveda otrok zaide tam, kjer je park igrač. Recimo rekvizitarnico, kjer so vse ropotije od sable, do, ne vem, raznih predmetov in ti to tam imaš na razpolago. Ne. Potem greš v garderobe ali pa greš v lasuljardo, recimo, ki je bila še takrat, takrat so se ljudje bolj šminkali kot danes, ne. Pa natikaš gor brke, pa ena ženska tam, ki je delala, gospa, mi je ko bila čas, mi je kakšno periko gor dala in jaz sem se stalno spreminjal.
In seveda poslušaš te zgodbe in gledaš to, to gledališče, kot da bi danes gledal, ne vem, TikTok ali pa ne vem, kot da bi gledal Facebook, kot da bi gledal, kot da bi bil na internetu. To je bil internet za me takrat, tista, to je bila ta osnovna informacija. In seveda vstopiš, jaz sem vedel, da bo moja usoda biti v gledališču, nisem še točno vedel kot kaj. Kot igralec, kot režiser, kot tehnik, kot onka ima luč čez, ki ima zvok, kakorkoli, nekaj od tega bi verjetno bilo. Če bi bil popolnoma nesposoben nastopanja, bi mogoče pa bil odrski tehnik, pa bi nosil gor po dol, ampak verjetno bi ostal v tem ambientu. Ne? Nekje vmes ste v knjigi zapisali, da je bilo tedaj, ko ste bili mladi, gledališče razumljeno kot neka popoldanska dejavnost, kot nekaj zazraven. Sam zdi, da se je to dejansko spremenilo. Marsikdo še vedno govori, da so kulturniki tisti, ki so prisesani na državne jasli. Absolutno. Ta stereotip je ostal. Ta stereotip je ostal zato, ker ga je tudi oblast katirakoli na nek način tudi podpirala, če ne javno, pa vsaj potiho. Ne? In potem, ko so te vprašali, kaj delaš, so ti rekli, ja, ve, ampak v bistvu razumem, kaj delaš, ampak kam hodiš v službo? In nekako te ne sprejmejo kot nekoga, ki delaš samo to, ali pa ne vem, če bi bil samo pisatelj ali pa glasbenik ali pa ne vem, karkoli. In se jim to zdi nekaj časa. Mi smo imeli v zamejstvu razne kretene, ki so recimo rekli, da to sploh ni za podpirati, to gledališče, tu jemlje sode, tu ni nič, tu je tisto, jemaš službe in potem zvečer deli malo še teatra, tako amatersko kot vsi, ta stvar se je bila tudi razširjena. Je pa res, da bilo tudi gledališče in so bili igralci tudi cenjeni, ni bilo samo to. Je bilo oboje, ne? Če smo objektivni. Ne? Ampak to v bistvu te ne zanima, to ne, ne delaš svoje in čau ne. Mm-hmm. Kaj pa gledališče nasploh v teh desetletjih? Prej ste omenili, da se danes manj ličijo igralci. Ja, to se je popolnoma spremenilo. Verjetno se je še tudi kaj drugega. Ne? So vse, scene bolj minimalistične, ker je manj denarja za produkcije. Način koncepta gledališča je bistveno bolj drugačen, kot je bil nekoč. Tudi sami igralci so drugačni, popolnoma. Ne? Recimo, jaz sem še rastel v letih, ko je bilo pomembno. Eno od glavnih stebrov, ne, igralca je bil njegov način, kako govori, ne. Spravi, govor, ne samo v smislu slovenščine, prav ta, bi rekel, ta glasbeni aparat, ki ga ima človek, glas, ne, kot tak, ne, tako ga plasiraš in to je bilo tega govornega gledališča veliko, preden se je govorno gledališče spremenilo tudi v tisto, kar je gledališče, ker ga tudi gledaš, ne, ga ne samo poslušaš, ampak ga tudi gledaš, ne. Igra ni več tako patetična, ni več tako, tam v 60-ih letih pri nas, vsaj v slovenskem, se je ta prelom zgodil, ko je nekako stara generacija igralcev odhajala ali pa je bila enostavno, kako bi rekel, preplavljena z neko novo generacijo, ki je drugače koncepirala gledališče. Se pravi, gledališki govor je bil zmeraj bolj naraven, mislim, tako bolj podobnemu tisto, kar danes radi rečemo, da je bolj to filmska igra, kjer ni nobenega pretiravanja, imenujemo pretiravanje, no, tako da se vsi razumemo, ne, kaj je, ampak je čim bolj naravno, tako kot ti govoriš, to je, seveda, tudi režija se potem izčisla, ne. Režija je bila nekoč bolj, bi rekel, postavljena na oder skoraj točno to, kar je avtor mislil. Zelo podobnemu dirigentu, recimo, ne, ki še danes tepejo, imam občutek, pri glasbi za avtentičnost, ne, kjer je največji in najboljši približek Mozartu, recimo, ali pa Beethovenu. Gledališče je šlo diametralno stran od tega. In se je pojavilo gledališče režiserja, kjer je bilo bolj pomembno tvoja interpretacija. Ne? Zdaj, avtor je napisal nekaj, ampak ti moraš pa danes avtorja interpretirati. Ne? Zdaj, avtor je lahko sodoben, lahko je pa Shakespeare, ne? 400-500 let nazaj. Ne? On je še zmeraj napisal stvari, ki veljajo za danes. Samo se, da ga ne moreš uprizarjati kot takrat, ne? Ali nek z nekimi ljudi. In ga uprizarjaš in ga tako. To je seveda prišlo potem v ekstreme, ko pravzaprav gledaš potem predstave, kjer ni več Shakespearea. Ampak je samo neka blodnja režiserska in sama interpretacija, tako da če ne poznaš dobro, kaj greš gledati, niti ne veš, kaj si točno gledal, pravzaprav ne. Pa je, naprimer, pri komediji, ki ste se ji veliko posvečali, enako
se je tudi nehalo pretiravati. Pri komediji nekako pričakujemo, da se pretirava. Ne, pri komediji, če uporabljava ta termin, ne, tako da je razumljiv vsem pretiravanju, ne, ali pa ne vem, overplay, ne, tako da smo malo in, ne, je, komedija je mečkem bolj napihnjena. Ponavadi, ampak vedno mora ostati v eni obliki, v neki formi naravnega. Igrati komedijo ni tako enostavno. Jaz mislim, da je, to vam bo lahko potrdil vsak igralec, tudi dobri igralci, veliki igralci, tudi taki, ki komedije niso igrali, ker niso imeli tega talenta enostavno. To je zanimivo, ne, da recimo lahko igralec, ki je izjemen dramatični igralec, recimo, ne, ampak nima sposobnosti komedijskega, nima tega verb, reče Francoz, nima tega, no, Žmohta, bravo. Nimajo tega, enostavno, to jaz mislim, da se tudi ne da naučiti. To se mi zdi, ali imaš ali nimaš, to je zelo, zelo enostavno. Tako da, recimo, danes gledam, ta bi rekel, ena od stranputi v pozitivnem smislu komedijske produkcije, kar je, mi rečemo komedija, v bistvu komedija ima izjemno širok diapazon, bolj kot drama. Gre lahko za situacijsko komedijo, gre lahko, to pomeni, da je samo dogajanje že smešno. Ne? Lahko je verbalna komika, ker je vse na besedah, ker je vse na govoru, je vse na batudah, kot se temu reče. Ne? Je lahko satira, ne? Je lahko politična satira, ne? Je lahko marsikaj od tega, ena od stvari, ki so se rodile v Ameriki pred mnogimi leti, ampak se niso rodile v Ameriki. So se rodile že pred 500 leti najmanj v Italiji, v času komedije dell'arte, je takozvani stand-up, ne, ki ga tudi jaz recimo, kdaj počnem, ne, mislim, da sem sigurno najstarejši, ki se s tem ukvarja, že takrat, ko ni bilo stand-upa, ne, pa nismo vedeli, da se temu reče stand-up, ne, zdaj teh stand-upovcev je kukar je hčeš, ne, mislim, da ima vsaka vas najmanj 2-3, ne, in zdaj, eni so dobri, eni niso, ne. Zakaj eni niso, ne? Ali pa zakaj eni so, ne? Enostavno ga vidiš, meni je dovolj, da pride eden, če grem jaz nekaj takega gledati in nekdo nastopi od tam, pa prije sredo odra, že me ten, ko hodi, vidim na el nebo. Ker vidim, ga vidim, a ima samo zavest. A ima stališče, s katerega govori. Ti moraš imeti neko stališče življenjsko, s katerega govoriš. To težko razložim. Tudi mlajšim generacijam, ki več ali manj v stand-upu meljajo ene in iste teme. Ne? Jaz foter, jaz otroci, jaz pa ženska, če govorimo o moških, ne? Ali pa jaz pa moški, če je punca. Ne? Jaz v supermarketu, kaj doživljam z vozičkom in tako. In teh tem je velik, ne? Ker vse to doživljamo, ne? Ampak več ali manj meljajmo in meljajo eno in isto. Ne? Eni imajo samo ta dar, da znajo posredovati to zadevo in postane tudi smešno, ne. Eni pa za Boga, ne, ne. Zdaj, tudi res, da je ta stvar, tako bi rekel, kruta kot narava, ne. Tukaj se naredi selekcija. Ti enkrat nastopaš, dvakrat nastopaš, trikrat, če ti nimaš več odziva, ti ne boš več nastopal. Ali zgubiš ti samo zavest, ali pa ti drugi ne dajo za nastopati, ker ne preneseš ti česa. To je dost kruto, ampak je to tako. Drugače bi bili pa vsi igralci. In vsi stand-upovci, in vsi komiki, in vsi dramatiki, in vsi tragedi. Pa nismo. V knjigi ste zapisali tudi, da ste vedno, ko ste sami stali na odru, pravzaprav želeli upodobiti sebe. A to velja tudi za stand-up? To je verjetno vseeno prišlo do nekih deviacij. Ne, tukaj se nekako ločujemo. Ne? Stand-up naj bi bil človek kot on, ne? Pravi Tone nastopa kot Tone. In govori vse te razne situacije, ki jih on podoživlja ali jih opazuje in jih komentira. Ne? Jaz mislim, da to ni točno res. Ne? Da ni nujno, da je to, čeprav v Ameriki se to dela tako, ne? Mi kupimo vse, kar je tam. Ne? In za me je stand-up tudi to, kar sem delal jaz v eni drugi obliki, in sicer, da si v enem liku, da si sam na odr, sicer temu se reče monokomedija, ampak govoriš, recimo, jaz sem on lik, ne vem, vodovodarja, recimo, ne, ki pride v eno hišo popravljati, ne, in govori o vseh stvarih, sam popravlja nič, ne.
in se pogovarja fiktivno z gospo, ki mu je rekla, ne prijem nekaj kupanico zrihta. Ne. In on se pogovarja o vseh stvarih. Ne. Tudi to je stand-up. Ne. Tudi to je stand-up. Zato, ker v bistvu govoriš in kritiziraš oziroma opazuješ okolico današnjega sveta. Ne govorimo mi o nekih stvarih, ki se dogajale ali pa nekaj, kar je čista nebuloza. Govoriš konkretno o koliko je drag kruh, pa koliko je se to, pa um, pa politika malo, pa religija, pa vse to, kar pač politična satira predvideva. Ne. Teme politične satire so v glavnem v prvem mestu sigurno oblast, se pravi politika, vera kot taka, ki je tudi politika, seks, seveda, je tema, verjetno četrta tema je pa problem smrti kot takega, kar pomeni problem življenja, smisel življenja, pravzaprav, ne. Pa se vam zdi, da torej so te teme še vedno tiste aktualne teme. Po eni strani se zdi, ja, veliko imamo zdaj stand-upa, po drugi strani pa ravno satira, kot da nekako se umika iz javnega prostora. Vedno manj jo je zaznati, pravzaprav. Ja, satiro so prevzeli politiki sami, ne, v svojih blodnjah, ne, znači ne samo v Sloveniji, gledam tudi recimo italijanska tla, kjer je močno bilo tole, ne, bi rekel še posebno nekaj let nazaj. To je izplahnelo zelo enostavno. Lete, satira je žanr, ki je verjetno v tem humorni kategoriji najbolj problematičen, ker je najbolj jedek, ker je najbolj krut, ker je najbolj zareže. Nekod so take ljudi v času srednjega veka, renesanse, ki so tudi nastopali po javnih trgih. Nastopali so, kot je rekel nekoč Dario Fo, ker so bili, bi rekel, živi časopisi ljudstva. Ljudje so bili v ignoranci, niso znali nič, niso vedeli nič. On je prišel in je osveščal. In je kazal na prste, na oblaz, kdo ti jemlje davke, kdo dela to, kdo dela uno, kdo tega. Tako ljudi so ponovadi pobili. Oblast jih je ubila, jih eliminirala. To je trajalo dolgo, dolgo. Danes jih je oblast, ni treba več, da jih ubije, ker je oblast pogruntala, da je najlepše, če grejo še oni gledati stand-up oziroma satiro in se smejejo samemu sebi, tako kot opica, ki se smeje, ko se gleda v špegu. In takrat je satira konc. Ta pravi učinek bi bilo, da pred mano sedi nek politik, jaz o njem govorim in on protestno vstane in odide. Se pravi, da sem zadel ga. Če on meni ploska, potem je nekaj narobe. Potem je nekaj stvari neštimajo. Teme, ki sem jih pa prej povedal, politika pa to, so pa večne. Mislim, nismo danes to so začeli že, če nič drugega, stari Grki. S temi polemikami so hoteli malo bolj razumeti, kaj je to družba, kje živimo, kaj je to mesto, že kaj je polis, tako zvani, ker vsi odločamo vsem, kaj je pojem demokracije ali pa diktature. Ne? In seveda je tudi danes aktualno to. Je aktualno to, tako kot je aktualen seks, tako kot je aktualen, danes je seks aktualen kot vedno, ne samo, da je aktualen, je zmeraj rajcik, je zmeraj neko zelo tako zdrsljivo polje, ne? Še posebno, kadar so se razbohotile in seveda se osamosvojile vse kategorije ljudi, ki nosijo v sebi drugačno spolnost, ne? Ki niso tako zvani, ki so homoseksualci v vseh smislih in še ne samo to, ampak so tudi ljudje, ki ugotavljajo, da živijo v napačnem spolu in tako naprej. To je danes eksplozija tega, ne? Hvala Bogu, da je eksplozija tega, da je prišlo do nekega tega, ne? Se pravi, da je, ampak se pravi, da je ta tema še vedno aktualna, zato ker večina družbe to ne sprejema še. Ne? Hkrati pa po eni strani veliko je tega govora o spolnosti, po drugi strani pa ravno na primer FKK plaže in kempe v veliki meri zapirajo. Smo torej na primer sploh če primerjate Trst, ki je... Zapirajo zakaj? Zapirajo, ker niso več potrebni. Ker enkrat so bili ti tabu tema, ne? FKK, jaz se spomnim kot mulc, ne? Kaj obstaja nekje? Se spomnim, Tržačani so govorili v tam 60-70 leti, Izola Rossa so govorili, ne vem, mislim, da je bilo pri Rovinju, neko področje FKK. To je bilo, mislim, kot da bi povedal, da si šel v jedrsko elektrarno, ne? Ker ni dostopa, razen neki, ki grejo in so tam pač nagi, to je to. Ne? Danes FKK je popolnoma banalna zadeva. To tako imenovanem zahodu vseeno ni bilo tako dobro sprejeto, kot mora biti. Ne, absolutno. Mislim, da je bilo
Zahod, če dajmo malo bolj lokalizirati zadevo, če vzamem Italijo pa Jugoslavijo, ker tu smo živeli, ne? Italija je bila dolga leta, tam v 70-ih letih so bile neke težke prelomnice, ko je civilna družba umaknila cerkev pri odločanju določenih stvari. Italijani so naredili dva strašna koraka, zakon oziroma referendum, se ga spomnim, sem bil aktiven v tem smislu, najprej bil referendum o razporoki, ne? Se pravi o ločitah, ne? To je bila že udarc, ne? Ker pač cerkev to, cerkev pa krščanska demokracija kot politika, to je bilo eno. Ne? Ampak so izgubili ta referendum in par let kasneje so izgubili referendum o splavu. Ne? To se pravi, da se je Italija osamosvojila zmeri bolj, kaj je cerkvena oblast in kaj je posvetna oblast, se pravi. Ne? V Jugoslaviji tega, jaz rečem, niste imeli, zato ker sem živel pač v Trstu, ne? In je izgledalo tudi tako, če si smem dovoljiti en vulgarizem, je izgledalo v mentalitetah marsikaterega tržačana Italijana večji kurbaraj, ne? Da to tam ni bilo problem, se dati dol. Medtem, ko pri nas je bila pa vse tako, to je bilo mogoče delno res, tudi delno res. Temu bi rekel, da je bila mogoče družba bolj sproščena, jaz ne vem, kaj je to bilo. Ampak seveda ni bilo pa tistega umestnega člena, ki je svojo moralo, bi rekel, zelo močno zarezal v ljudi v stoletjih in stoletjih, ki se je reče katoliška cerkev, ne? Pa je, na primer, cerkev vam kdaj oporekala pri vseh satiričnih predstavah, ki ste jih igrali še v sagu? Je oporekala, najbolj je oporekala v Trstu, zanimivo, ne? V Trstu, ko sva s Sergejem Verčem imela kup radijskih kabarejev, najprej sva delala veliko na radio, pa tudi na odru, pa sva imela tudi tam razne debate o tej zadevi in se je kar nekrat pojavila neka tožba tržaške škofije proti nama, oziroma proti radiju, ne? Uh-huh. Pol je to se zatuškalo vse. Tukaj, ko smo delali TV Popper, je bila neka latentna cenzura, ki pa nam ni pravzaprav prišla do živga. So bili neki opomini, oziroma neke prošnje glavnih urednikov, naj, če lahko ne bi tega, ne? Jaz ponavadi sem ozmeril odgovor, tega ne bi smeli, ne? Jaz se pol pa grem, ne? Nimam kaj početi, ne? Ne. Izkrata, speljali smo vse, zgodilo se ni nič, da je marsikdo zavihal nos, to sigurno drži, da smo se marsikomu zamerili. Absolutno drži, ne? Verjetno je znak temu, da smo se marsikomu zamerili ta pojav, da recimo letos poteka 20 let, ja, od zadnje oddaje TV Popra, ki je bila leta 2003, deloval je skoraj 10 let, vsak teden, ena najbolj gledanih oddaj in kljub temu je tako, kot da te oddaje nikoli ni bilo. V kakem smislu? V RTV, recimo govorimo o nacionalni televiziji, pa tudi Koprska, ki je nekaj vrste prisesek tega, ne. Nikoli več ne omenja, zdaj so tekle neke strašne debate o 65. obletnici RTV-a. Vsi so prišli na vrsto, mi nikoli. Mi nismo nikoli dobili nobene nagrade. Mi smo bili nominirani ne vem kolikokrat za tele, kaj so že te nagrade bile. Sem pozabil, kaj so bile že te famozne nagrade. Viktori pa vse te zadeve. Ne. Zmeri se je najdlo, da so nas umaknili ali Ješkove nagrade. Nikoli. Pa smo bili absolutno v satiričnem smislu in v teh smislu takih oddaj enkratni in unikatni. Unikatni še posebej zato, ker drugih še ni bilo. Kaj je dosti zraven, ne? Ampak mi smo pozabljeni. Te vdaje je tako, kot da je ne bi bilo. In verjente mi, da me vsak dan srečajo ljudje in me sprašujejo, kdaj bo še tista vdaja. To je zanimivo, ne? Spravi, da so opravili z nami na drugačen način. Pa ste pravzaprav s TV Poprom prenehali zaradi odločitve vodstva ali ker so se vaše poti enostavno rašle? Ne. Konc je odločitev vodstva, da se malo ustavimo po 10 letih. Jaz sem se ustavil že malo prej. Jaz sem ocenil, da je oddaja zgublja svojo identiteto. V to oddajo, vse je težko delati leta in leta eno oddajo. Ne? Tudi ni vsaka oddaja dobra bila. Definitivno, niti jaz nisem bil dober, da govorim o sebi, da ne bom govoril o drugih. Ampak pri tej količini je to
nimaš kaj, to je tako. Ampak v bistvu so nas na nek tih način umakali, se je ostala oddaja, noben ni protestiral, noben od nas ni rekel, čakajte, no, malo kako. Večkrat, ne parkrat je prišla kakšna mala ideja, a čmo spet začeti. Ni bilo tle sogovornika, ki bi kakorkoli. No. V bistvu nismo bili zaželeni večno, enostavno. Potem ste dosegli svoje, ne? Če ste prej ramenili, da politik mora ostati in nit. To še ne pomeni, da bi imeli še veliko dela za opraviti. Ne? Ja, zagotovo vsak teden, ampak to je bila kar hitra produkcija. To sta pravzaprav dva glavna scenarista bila, če prav razumem, ali kako je to potekalo? Jaz pa Sergij sva imela svoje skeče, ostali fantje so pa delali svoje. Ne? Tako nekako smo imeli razdeljeni v dva dela. In potem se je to zlepilo zmeri na nek dober način skupaj. No. Ja. S Sergejem sta se pa poznala še iz časov slovenskega amaterskega gledališča ja, v Trstu. Sergeja sta se spoznala tako rekoč tam enkrat leta, se mi zdi, 68, 67, jaz sem bil mlajši od njega. Spoznala sta se bolj v šolskem ambientu, on je bil maturant, jaz sem bil šele tam v 7. 8. razredu. Potem je on ustanovil amatersko gledališče, skupaj z ostalimi so me povabili k sodelovanju in je nastalo 5 let precej plodnega dela, ker so se midva tudi precej zbližala. Naredili smo par dobrih stvari. Amatersko gledališče je bilo na visokem nivoju, amaterskem, ampak na visokem nivoju. Na kar sva šla skupaj študirati v Ljubljano, pa je bilo konc amaterskega gledališča. Ga ni noben drug nadaljeval potem? Ne. Ker smo bili mi duša, enostavno, ne gre, ni šlo. Na kar smo pa mi prišli nazaj, oba sva bila profesionalca, režiserja. Jaz sem šel svojo pot, on je šel svojo pot, pa sva potem začela konc 70-ih let z radijskimi oddajami, satiričnimi, so bili zelo poslušane za mesto, pa tudi seveda daleč naokrog, ker se je slišala Radio Trsta. Iz tega smo šli na razne predstave, tudi delati in tako naprej, iz tega nastal TV, pa skratka. Poznala smo se in bila v dobrih prijateljskih odnosih, ne samo profesionalnih, ampak tudi takih človeških. No. Sej, koliko pa je pravzaprav študij režije pripomogel k vaši igri? Ker veliko ljudi se vas bolj spomni, naprimer, kot igralca, kot režiserja. Se igralc je viden, režiser itak ni viden. Se danes 3/4 ljudi še zmeri ne ve, kaj režiser počenja. To je dejstvo. Tudi pri filmu ne vejo. Gledaš igralca, on je centrala vsega, mislim, preko njega gre vse. Ne? Tako da je logično, da je to večja popularnost dobiš kot igralc, kot pa režiser, to je definitivno. Ne? Ampak študij režije pa verjetno tudi malce spremeni potem slog igre. Verjetno ste začeli drugače razmišljati o igri. Režija in študij v Ljubljani mi v zvezi z humorjem ni dalo nič. Če že bi hotelo kaj narediti, bi mi prej to pobralo kot dalo. To se tudi zelo rado goji na akademiji, kjer je kategorija humorja absolutno podcenjena. Nekdo, ki je to ni vredo. To je, mi smo tragičen narod, mi smo narod, ki radi umiramo prej kot da se rojevamo. Ne. Ne jamraj, išči rešitve, smo slišali nekoč. Ja. Magar štrikom, ne? Ampak išči rešitve, ja. Ja. Ampak, torej, vam ni bil najljubši ta študij v Ljubljani, kljub temu, da so bila pričakovanja, so bila pa kar velika. Ja, in tudi temu so razmerna velika razočaranja. Uh-huh. Ne? Sem prišel v Ljubljano, itak sem bil popolnoma zgubljen, par let v Ljubljani, ker se nisem znajdel. Je res, da sem v Ljubljani srečeval ne samo na akademiji, pa tudi potem ogromno ljudi, ki ti dajo neko širino in ti dajo, seveda ne, prej si samo v Trstu, zdaj si prišel malo širše okolje, kjer je več teatr, kjer je več informacije in tako naprej in tako naprej. In vse to ti da neko širino, definitivno, ne. Ampak seveda sam študij kot študij je bilo pa delno kar razočaranje, zelo malo smo pridobili tudi na praktičnem znanju, pravzaprav. Mislim, da igralci so prišli malo bolj skozi, mi pa se mi zdi, da ne prav veliko, niti na teoretičnem tem, ne vem, kako so se stvari pol spremenile, pa tudi moram reči tako zdaj, če rečem, da je 4 leta akademije, ne, če bi izračunal, kaj je vse odpadlo iz tedna v teden,
koliko je odpadlo predavanj, bi verjetno akademijo končal lahko v 2 letih, če bi strno. Bolonski sistem. Manj še celo. Še malo manj kot bolonski. Enostavno, profesor ni bilo, po cele mesece so režirali desno, so režirali levo. Jih ni bilo, tudi danes je približno takole. On gre, pa čau. Ampak kako to potem, da ste ostali v Ljubljani? Je krivo potem, da ste 10 let preživeli tam že zaradi direktorovanja mestnemu Gradinškemu? Ne, to je bilo prej, ki je direktorovanje prišlo mnogo kasneje. Ostal sem iz več razlogov, tudi iz družinskih razlogov, ne, seveda, ne, dobiš otroke, dobiš družino. Več dela je, ne, predvsem. V Trstu sem jaz veliko delal, ampak sem delal izključno samo v slovenskem gledališču v Trstu, ker je bilo samo to. V Ljubljani je 6-7 teatrov, v Sloveniji je še toliko zraven. Ne, se pravi, da če že delaš ta poklic, potem ga moraš opravljati posod in v Trstu ga narediš mogoče enkrat na leto, če delaš vsako leto. Ne. Ni pa nujno, da delaš vsako leto. Tako da je ta stvar, pa tudi kar naenkrat se je ta Trst začel oddaljevati od mene. Tudi moram reči, da je bilo veliko takih neljubih dogodkov, ki so me še bolj oddaljili od Trsta in od samega gledališča kot takega, s katerim nimam kontaktov že nekaj let in jih tudi ne želim več imeti. Prav jih nočem, ne da jih ne želim, jih nočem imeti. Vse ni mi tudi prav. Tako da smo se, tem smo zmenjeni oba, ker so me nasrali ene dvakrat prav fajn in sem rekel, polje treba narediti s tem res, ne, ne moreš ti stalno neki tam biti, misliš, da bi, ne, rečeš konc in čau, ne. Tako da, ja, preveč govorim, ne. Ne, tukaj ste zato, da nam kaj poveste. Ne? Mogoče bi se ravno še glede Trsta bi se dotaknila tudi vašega političnega aktivizma, o katerem sicer takole dost bežno sicer pišete. A, ni tako bežno, ampak, kar se mi zdi. Vmes je tudi ta odlična anekdota o tem, kako sta se z eno punco sta šla v izvidnico nekega dne. In te sta punce se potem... da žalost ni več, ne. Zato nisem niti imena napisal iz korektnosti. Ja, je bil čas v 80-ih letih, ko so bili v Trstu ta mladinska fašistična organizacija precej močna in so imeli akcije po vaseh, da so razbijali in mazali naše spomenike partizanske. In ljudi po vaseh so se angažirali, seveda ne, so stražili in tako naprej. Pa vendar je bilo enkrat treba se odločiti in opazovati iz centrale njihove zraven tega drevoreda 20. septembra v Trstu, kdaj oni ven grejo, ne. Pa smo se javili, jaz pa ta punca, da gremo z avtom. Jaz sem bil z avtom že prej, kot v filmu, veš. Tam se ne da parkirati. Jaz sem čakal tam ure, da sem dobil parkirišče. In ko je šel eden ven, sem se z avtom in ona je prišla. In midva sva bila tam in ob 11. zvečer sva se pogovarjala v avto, kadila in se pogovarjala. V 11. zvečer se pri njih, pri teh črnih luči zaprejo, se ko po mojem bojo šli zdaj ven, ne. In so prišli ven cela truma, ne. Cela truma, ne. Ampak, ne, takrat je bilo treba prijeti do enega telefona na žeton, poklicati nekam in reči, šli so ven. Se pravi, bodte pozorni, ne. Se upravičujem. In ti fantje so začeli korakati proti našemu najenemu avtu, ne. In jaz sem videl tudi veliko takih filmov, ne. Da se res smešta, no. In so rekli, jebenti, odkrili so nas, ne. Zdaj bomo fasali tako, da je grozno, ne. In zato, da sva se prekrila, sva se, nič si nisva rekla, sva se tako pogledala, kaj mi dva zdaj, sva se razumela pred, kaj treba narediti, ne. In jaz sem jo objel in ona me objela in jaz sem jo takole zvrnil, tako rekoč, dol in sva se tam poljubljala, no. In to, da smo čutili, da so šli mim. Pa smo se ločili, kaj da ni bilo neč, veš, mi se nič zmega komentarja. Tako nekako to bi rekel, evo, to je bil tak simpatičen moment, ki se nam zdi. Nam se je to zdelo herojstvo, ne.
Ja, sej, kako se vam pa zdi takole 40-50 let kasneje, ko še vedno, naprimer, ravno prejšnji teden so se pojavili nacionalistični grafiti tukaj zgoraj na Markovcu in pravzaprav ja. Še vedno se pogovarjamo o istih tematikah. Ste ja. Takrat upali, da bo vseeno to zamrlo? Ja. Sej je zamrlo, marsikaj. Na eni in na drugi strani. Ne? Ni več teh pohodov, ni več tega. Mislim, so takele zadeve par Par idiotov se zmeri dobi na vseh straneh, to ni nobenega problema, da jih ne bi dobili posote. Brez zaskrbljujoč je pojav pohoda desnice z orožjem, ki je zelo nevarno in se mu reče populizem. Ne? Recimo trenutno v Nemčiji je ta neonacistična stranka, ki se imenuje sicer Alternativa za Nemčijo, ima približno 20%, ne? Glasov po zadnjih tistih. Ne? To je zaskrbljujoč pojav. To je zaskrbljujoč pojav, zato ker očitno se nismo naučili nič. In se sprašujem, mimo teh 20%, da ne govorimo pri Italijanih, kaj je lahko, kaj ni lahko, ne? S to vlado, ki je trenutno. Ne? Ampak veste, ni problem teh vlad, ne? In teh 20%. Jaz se sprašujem, kje so ostali. Ne, kje je levica, recimo? Ne? Kje je levica danes v Italiji? Da ne govorimo pri nas. Ne, levica je neka stranka, ki se bo zdaj razbila verjetno v dvoje, ker mi se radi cepimo. Ne. Oni nastopajo kot vojska, mi se pa strašno radi cepimo. Ne. Na podlagi česa niti ne vem, ker se ne cepimo na podlagi ideologije, ker ni več ideologije kot take. Ni, na kaj se bo cepil? Ne. 48. leta si se cepil, ker si se mogel odločiti, si za Tito, ali si za Stalina. Ne, ampak da, ni nobenih teh ideoloških ločitev. Ne. Pa vendarle, ne, se sprašujem, vsakič, ko prije do teh situacij, rečeš, ok, spet so tukaj, a pa kje so ostali? Kje je ostala demokratična javnost? Ni nujno, da je leva, je lahko tudi sredinska, je lahko katoliška, je lahko karkoli. Kje so zdaj ti zagovorniki? To ne pomeni, da mora jeti na cesto in jih prebiti vse, ne? Čeprav tudi ta ni varianta, ta varianta ostane meni kot opcija zadnja, ampak pustimo zdaj to, ne? Da me ne bojo tožni za terorizem. Ne? Ampak, ja, mislim, osnovno vprašanje je, kadar nekdo rovari, je vprašanje, kako se oglasi ostala javnost. Kako se temu odzove? Kaj narediš? Ja, mogoče se odziva samo še na velike ekstreme. Predstavljam si tudi, da bi bil precej večji odziv, če bi knjigo poimenovali, kot ste jo originalno, takole, ne vem, ali je bilo zgolj šala ali resnica, da ste jo hoteli poimenovati tudi Mein Kampf? No, Mein Kampf je, jaz sem amaterski zgodovina, zelo amaterski. Ampak obdobje nacizma z svojimi vsemi zadevami in to obdobje je še posebej nekaj, kar se me je prijelo grozno in se ne more znebiti teh občutkov, je ta pojav koncentracijskih taborišč. Ampak seveda Mein Kampf je izjemno pogruntan naslov. Ne? Pri nacizmu ni nič slučajno. Ne? Je pogruntan naslov, je pogruntana svastika. Ne? Oni so pogruntali način komunikacije za tisti čas fenomenalno. Ne. Oni so začeli tiskati, ravno včeraj sem gledal slučajno eno stvar, oni so začeli tiskati v 20-ih letih, ko se je počasi pojavljala nacistična stranka, ker ni bilo še neč, ne. So začeli tiskati časopis Folkische Beobachter. To je bilo tako, kot če bi danes vzel našo žuto štampo. Jo imamo, kakor češ, ki sloni v glavnem na velikih naslovih, velike fotografije, nič kaj dost napisanega, ampak piše gor, ne, piše Nemčija zbudi se, Nemčija propada, Judje so krivi, pa dve, in ti, folko ni treba več dosti razmišljati, ni treba brati, on vidi podobe. In nacizem je, kar se tega tiče, pogruntal to brez televizije, z radijem sicer in s filmom in s tiskom in z govori, seveda ne. Ampak informacija je šla skozi laži. In kot je rekel
propagandist, ki je absolutno, če ga bi vzel samo kot propagandista, kako se reče, maker, opinion maker, ne, recimo, ne, kot je bil Goebbels, recimo, ne, če bi Goebbels imel Facebook, ma mislim, mi dva bi dol z njim govorila. Absolutno pogruntano, kaj hoče imeti, ta populizem, skrajni, kaj hoče narod imeti. Narod hoče imeti sovražnika, ajde, najdemo sovražnika. In ga najdejo. In napišeš 20-krat eno laž in postane resnica. Jo kupi ljudje, kupimo to kot resnico. Danes ni nič kaj dorost, drgač. Nimamo sicer teh strahotnih pogromov, ne, in so, živimo pod navidezno demokracijo, ne, ampak preko telefona, preko vseh teh medijev nam točno dajejo eno in iste informacije in to mi radi kupimo, ne, za sveto in za pravo. A vi ne, ker ste mlajša? Ja, mora biti, ravno sem bila rojena takrat nekje v začetku nastajanja interneta, pa bomo rekli, da je še neka kritika do tega, odnos do tega je mogoče malce drugačni od nekaterih, mogoče zdaj že mlajših generacij, ki so pa s tem zrasle, ker imajo tako no, legitimne kot nelegitimne vire informacij ves čas na spletu. Sej, pravzaprav, ravno o vplivnežih sem razmišljala, ko ste tako zauzeto govorili sicer tudi o obiskovanju taborišč, ja, ki jih z veseljem obiskujete. No, z veseljem. No, zdaj je zelo popularen zanima tudi je, trend tega, da ne rečem, strašljivega turizma, tako rekoč horror turizma, ja, kot mu govorijo. In se mi zdi, da mogoče to obiskovanje taborišč kar soditi, ja. Obiskovali ste jih že veliko, to je vendarle tragična izkušnja za človeka. Ja, jaz sem jih obiskal, sem preštel. 17 sem jih obiskal. V glavnina v Nemčiji in na Poljskem. Ni bilo, nisem opazil tega turizma strašljivega, da bi kaj tazga videl. Čeprav eni se radi fotografirajo pred krematorijem, pa take zadeve. Jaz bi to prepovedal. Enostavno bi to prepovedal. To ni prostor za to. Ne? Ampak po drugi strani pa si rečem, dobro, kljub temu je prišel na avtobus mladih, ne? Pogledati. Ne? To velja v glavnem za Auschwitz, ker je najbolj obiskan. Vse ostala taborišča, ker sem jih gledal, je bilo mogoče par ljudi. Tako da ne bi trdil, da je to. Auschwitz je seveda prevzel vlogo pojma taborišča kot takega, ampak so bili pred Auschwitzom dosti bolj hude zadeve, si upam trditi. Auschwitz je tako hud, ker je tako množičen, ker so strašne številke, ker je tako teritorijalno tudi ogromen, ker je fabrika smrti, ne, dobesedno. Ne. So pa tudi manjša taborišča, ne, ker so recimo se togajale grozljive zadeve. In vsa ta taborišča so v glavnem na Poljskem, te glavnih šest taborišč smrti, izključno smrti, zbaj si prišel in so te ubili in čau, ni bilo nobenega dela tu. Ki so vsi postavljeni razen na Auschwitza v neverjetno lepih prostorih. V gozdnih jasah, skriti. Pogoj je bil, da je lahko železnica prišla so razmerno blizu zaradi transporta in pogoj je bil, da je bila blizu voda, da so potem posmrtne ostanke, v glavnem pepel, pa to stresali v vodo. Ampak ta doba taborišč pred Auschwitzom so me skoraj da bolj prizadela, ker so uporabljali bolj rustikalne, da rečem tako, grobe načine, ker še niso iznajdeli tega množičnega poboja z tem plinom. Recimo Helmno je eno tako malo taborišče, zelo blizu nemške meje na zahodu Poljske, kjer so recimo začeli pobijati ljudi s kamioni, ne? Natrpali so jih noter, ne vem, 100-150, ne. Izpušni plin je bil v kamionu, kamion je naredil enžira po gozdu in so raztovorili 100-150 mrtvih ljudi, ki so jih potem na prostem požigali. Ne. In jih je 400 tisoč šlo, recimo, na tak način. Ne. Kar nisem nikoli pri sebi mogel do konca priti v tej situaciji, je, da veliko sem o teh stvari prebral, poslušal, gledal, obiskal, razumen kontekst, politični, vojna, pa tudi kar je bilo pred vojno, kar ni vse v času vojne, ne. Dachau je delal že leta 33. Razumeš ves kontekst, razumeš vse te, bi rekel,
vse te politične ali pa ne vem kakšne zadeve. Razumeš, da imamo sovražnika, ki je skupen in se mu reče v glavnem Jud, pa tudi Slovani, seveda cigani, homoseksualci, vse te skupine, ne? Ampak ne razumem pa do konca bistva tega uničevanja. Ne pridem do neke pomiritve v sami seboj. In tu pa tam spet padem v to zadevo in se začneš človek malo spraševati. In dodatno kaj prebereš, ne meri kaj novega, pridem. Pa sej, veste, to je tema Liliana Segre, ne? Ta italijanska senatorka, dosmrtna, ima že čez 90 let. Je pri 13 letih so jo iz Italije kot judinjo deportirali v Auschwitz. Preživela je, prišla nazaj, govorila o zadevah, govorila. V senatu je imela govor v času, mislim, da je to bil konc, en dan konc januarja, ko je obletnica osvoboditve Auschwitza in je rekla grozljivo zadevo. Ne? Je rekla, ko bomo umrli še zadnji, to je stvar enega, dveh let. Pa ne bo nobenega taborišnika, več živega, spaj živega pričevalca, je rekla, ko bo konec vseh nas, bo verjetno v šolskih knjigah ostal mogoče stavek ali dva o teh zadevah. Se, koliko so pa vas učili v nič. Italiji o tem? Nič. Nič. Zgodovina se je končala s drugo svetovno. Ne, vse, kar je bilo takega revolucionarnega, recimo, ne vem, šolska knjiga, kaj je pisala o oktobrske revoluciji, ne? Ljudje so se oprli, ker so bili lačni, pobili so vso kraljevo družino. Carsko družino. Uh-huh. Konc poglavja. Mi o NOB-u nismo slišali neče. Mi smo slišali o NOB-u izven šole. Tudi zato, ker večina naših profesorjev so bili begunci, bivši belogradisti in domobranci, ki so zbežali v Trst. Šola je bila v njihovih rokah vsaj tista leta. Ne? Tako da šola ima tudi danes. Šola ne da nič, kar se tega tiče. Šola ne da nič. Popolnoma nič. 100 kilometrov je razdalja med Ljubljano in Trstom. Če bi to pretvoril v svetlobna leta, je točno ista razdalja med nami in Ljubljano. Da rečem centralno, vi, da rečem vi, o nas ne veste nič. In tudi mi o vas vemo bolj malo. Tudi to je res. Ni šolske knjige, ki bi karkoli mečken več napisala o Slovenci, ki živijo izven. Ki so zamejci, mogoče vejo celo več o zdomcih, o njih iz Argentine, ker so se sami pobrigali za lastno propagando. Še posebno po osamosvojitvi, ko so imeli možnost, da so rekli, se vojna smo pa mi zmagali, ne pa bi. Je bilo pri književnosti enako? Ja, jaz sem imel srečo, da sem se bolj poglobil v italijansko književnost, zato ker sem imel profesora, ki mu je bilo ime Boris Pahor. In Boris Pahor je zelo temeljito nam predaval italijansko književnost. Tudi s to, zavestjo, njemu je bilo sveda žal, da ni učil slovenščine, ampak mu niso dali. Smo dali italijančino, ampak jo je speljal do konca, perfektno. Je rekel, prav vi, ki ste Slovenci, ne, morate italijansko književnost in italijanski jezik enkrat več obvladati kot Italijani. Pri pouku slovenske literature smo imeli pa smolo. Smo imeli v glavnem slabe profesorje, ki so se vsedli za kateder, odprli knjigo o slovensko berilo in smo brali to, kar piše v knjigo, brez nobene interpretacije. Od Cankarja, izven tega, kar je pisal, smo zvedli nič, ne o Prešernu, ne o Cankarju, o nobenem. Če si se sam pozanimo, če ti je še kdo kaj rekel pol zraven, je bilo vse izven šole. Šola ni dala nič, kar se tega tiče. Ali pa, ajde, da ne bom tako ekstremen, zelo, zelo malo ali nič. Mislite, da je danes kaj bolje? Mislim, da ne. Mislim, da ne. Jaz mislim, da je res zelo odvisno od človeka, ki ti te stvari govori. Jaz mislim, da je tle profesorski ali pa učiteljski poklic absolutno temeljen, ampak moraš imeti srečo, da padeš na ta dobrega, da ni samo tisti, ki mora izpolniti to, kar mu ministrstvo reče. Da moraš izpolniti program. Program moraš narediti. Torej, lahko skleneva, da bi morali učenci tudi veliko brati zaradi lastne iniciative. Ja, samo ti, ko si mlad, ne bereš iz lastne iniciative. To so zelo redki primeri. Nekdo te mora upeljati v to. Prvič starši,
bližina okolica. Šola pride šele pri 6-7 letih. Ampak to so prvi koraki šole, ne? Začenjaš tako brati, to je res odvisno od nekoga, ki hoče mladini ali mlademu človeku približati literaturo, svetovno, slovensko, kakorkoli. Ne? Tam noter je ena od, v literaturi je ena od temeljnih vzgojnih vzgibov za človeka. Tam se človek uči, kaj so čustva. V literaturi je vse. Tam se lahko najdeš v neki tvoji, tam razvijaš svojo lastno, če ni že razvita in zaključena, pravijo psihologi, da pri 6 letih je konc procesa, tam razvijaš ali ne razvijaš empatijo do ljudi. Če ti nimaš empatije, zdaj pa ti si predstavljaj, da imaš profesorja ali pa učitelja, ki nima empatije. Kaj bo delal tam? Upam, da ni profesor. Ja, pa jih je ogromno. No, pa če tako čisto za konec, katero knjigo bi moral človek res prebrati v življenju po vaše? Tega je toliko, da pri Slovencih verjetno si upam trditi, da je še zmeraj pustmo Prešerna, ne? Pa je vreden branja, valjda, ne? Še zmeraj aktualen, nažalost, ne? Ivan Cankar, ne? Jaz sem njegov fan, ne? V njegovih pogledih na slovenstvo, na to, marsikaj, nažalost, marsikaj se drži, marsikaj drži. Od Slovencev Ciril Kosmač, recimo meni, zaradi izjemnega lepega jezika, enostavnega, čistega. Verjetno je še kdo, zdaj bom delal krivico, predsko mu začel govoriti imen na to. Ne. Pri svetovnih imenih je pa kar češ. Sam ljubi se ti da, brat, in se dovoli, da se vržeš v neko zgodbo, ki ni tvoja, ma je od drugih zgodba, ne. In se konfrontiraš s temi drugimi zgodbami, ne, recimo, in lahko postane lepo, ne. Mislim, ena stvar, ki jo je vredna brati, je svetopismo. Staro zavezo. Novo zavezo tudi, seveda, ne, ampak je druga zgodba. Ne. Stara zaveza je krimič, ko ga začneš brati, kako stvari nastajajo, kako stvari... Ja. Pa zbrana dela Josipa Broza. To se heca. Tako le, eno zraven druge. Ja, lepa hvala za priporočila in pa tudi za čas, ki ste si ga vzeli danes, da ste prišli sem. Hvala pa za povabilo. Hvala. Vi, dragi gledalci, pa seveda, kot rečeno, če rabite še kakšno priporočilo za branje, vzemite v roke 100 km Borisa Kobala in Davorina Linka, v katerem lahko o življenju našega današnjega gosta izveste še kaj. Toliko za danes iz In Vivo Veritas. Se vidimo spet prihodnji ponedeljek in četrtek ob 18. Lep pozdrav!